Lepo pozdravljeni na današnjem strokovnem dogodku sodobne tehnologije v kmetijstvu, ki smo ga za vse vas pripravili skupaj z Zvezo slovenske podeželske mladine, Fakulteta za kmetijstvo in biosistemske vede, Katedra za biosistemsko inženirstvo in zelo veseli smo, da smo to lahko pripravili skupaj s partnerjem dogodka Telekom Slovenijo. Aktivnost pa podpira tudi mrežo za podeželje, Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Sodobne tehnologije v kmetijstvu so zagotovo eden izmed ključnih dejavnikov za optimizacijo proizvodnih procesov, zato to ni naključje, da se že nekaj let ukvarjamo z temi tematikami, da skupaj organiziramo strokovne dogodke s temi temami, ki ne samo da predstavljajo pomembno dodano vrednost za kmetije, ampak res postajajo temelji za trajnostni razvoj in tukaj mislimo trajnostni razvoj v vseh treh dimenzijah. Torej ni samo okoljski, ampak tudi ekonomski in socialni. In v veliko čast in veselje nam je, da se nam je danes pridružil tudi državni sekretar na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, magister Aleš Irgolič. Tako da državni sekretar, hvala in lepo povabljeni, da z nami delite nekaj svojih misli. Ja, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Hvala za povabilo. Izredno sem vesel, da je organiziran ta dogodek, sploh na takšni nivoju, ker bodo predavali tudi profesori, se jim zahvaljujem za njihovo delo. Vem, da poročujejo stvari, katere bodo v prihodnosti izredno pomembne. Želim si, da bi te stvari, ki so poročujejo, te tehnologije, res prišle tudi do uporabnikov, torej kmetov, da bodo jih lahko uporabljali. Kajti vse, kar nas čaka v prihodnosti, tudi kar je že gospa Doris omenila, socialni vidiki, ekonomski, te stvari morajo prinesti do teh stvari, da bodo omogočile lažje delo na kmetiji, omogočile predvsem mladim več časa, da ga bodo lahko posvetili družinam in pa da bodo sledili samemu času. Tako da današnjih predavanj se tudi osebno zelo veselim in naj še povem to, da tudi v okviru kmetijske politike strateškega načrta dajemo velik podarek tudi na to temo digitalizacije v kmetijstvu, ki je izredno pomembna, bi še pa omenil v okviru podpore načrta za okrevanje, kjer imamo posebej ukrep digitalizacije, kjer res morda želimo posodobiti najprej baze, ki pa bodo osnove, da bodo lahko te tehnologije, ki bodo danes predstavljene, tudi na koncu uporabljene pri kmetih. Tako da, hvala še enkrat za povabilo. Hvala vam, državni sekretar. In zelo veseli smo, da imamo danes tukaj res tiste strokovnjake, ki bodo te sodobne tehnologije ne samo znali predstaviti, ampak nam pokazati, kako lahko to implementiramo na skoraj vsako kmetijo, da ugotovimo, katere so tiste sodobne tehnologije, ki so primerne za nas in kako jih čim bolj učinkovito izkoristiti. Zato sedaj vabim doktorja Mirana Lakoto, s katerim že kar nekaj let sodelujemo, da predstavi vsebino današnjega srečanja. Torej, vsem skupaj je lep pozdrav, upam, da me tam zadaj tudi slišite. Moje ime je Miran Lakota, prihajam z Fakultete za kmetijstvo z Univerze v Mariboru in letošnja zgodba se začenja pred kakim mesecem, ko me je poklicala Doris in je rekla, a bi spet šli na agro. Seveda, če človeka v mojih letih pokliče taka mlada punca, potem seveda je odgovor ja, absolutno. No, za vsak slučaj sem pa zraven pripeljal tudi sodelavce, malo mlajše kolege, in vseeno malo bilo strah, kaj bo. Ne? Torej, naša zgodba se začenja že, mislim, da smo začeli leta 2018 s prvimi predavanji in potem smo 2019 tudi nadaljevali, lani pa potem tega sejma ni bilo. In
Torej, pripravo sem en kratek pregled, potem pa bojo kolegi se bolj poglobili v posamezne teme, ki upam, da vam bojo zanimive. Ponavadi naredimo tak pregled stanja in kaj se tiče same digitalizacije, smo, jaz temu pravim, v procesu. Eni so že začeli pred 15 leti, eni še se ogrevajo in se bodo začeli, skratka proces, ki teče. Osebno zelo rad primerjam ta proces z recimo opremljanje kmetij po drugi svetovni vojni z traktorji. Najprej so jih imeli bogati, veliki, potem pa še manjši pridelovalci, danes ima vsak tri in tako dalje. Skratka, cene opreme padajo, uporaba v privelavi in evidenci poslovnih dogodkov narašča. Skratka, to je proces, ki teče. In če pogledamo samo v Sloveniji, smo že pred 3 leti povedali, da imamo to infrastrukturo, da rečem, digitalne karte, gerke in te zadeve imamo že urejene, dejansko od vstopa v Evropsko unijo, imamo na voljo kar precej teh podatkov. Kmetovalci imajo na voljo 2 omrežji za real-time kinematik, se pravi centimetrsko vodenje svojih strojev. Eno je državno omrežje, signal, ki je bolj namenjeno v bistvu geodetom. Mislim, da tukaj nimajo nekih kmetijskih pridelovalcev, zato ker namreč obstaja drugo omrežje, SmartNet, ki ga kmetovalci dosti bolj koristijo in upravlja ga, se pravi, podjetje Geoservice, ki pač nudi to podporo 24 ur, 365 dni v letu. In če primerjamo podatke iz leta našega srečanja pred 3 leti 2018, smo se že pohvalili, da imamo 32 kmetijskih uporabnikov, je podatek iz prejšnjega tedna 64 uporabnikov, se pravi traktorskih enot, ki uporabljajo centimetrsko vodenje traktorja v Sloveniji, plus 9 jih je John Deere-ov. Tu sem malo presenečen, da jih je samo 9, ker se mi zdi, da malo več teh traktorjev prisotnih pri nas, da niso bolj opremljeni. Namreč John Deere ponuja kupcem svoje omrežje na razpolago in koristi, se pravi, infrastrukturo pa koristi od SmartNeta. Torej, strošek za kmetovalce je tukaj znatno nižji kot za geodete, se pravi 440 evrov in pa možno je uporabiti tudi 3-mesečni paket, ki pa pride nekje cirka 170 evrov. Vse cene so zaokrožene na 10 evrov. Se pravi, kaj se tiče pogojev, imamo v Sloveniji dobre pogoje za uporabo teh tehnologij. Že leta 2018, ko smo se začeli pogovarjati malo bolj o tej digitalizaciji, sem podal recept in ko sem malo gledal nazaj, kaj smo takrat povedali, vse smo prav povedali. Se pravi, recept je prehod od nekega kmeta do družinskega, oziroma pa zapravo jaz s tem upravim podjetja za pridelavo hrano, ki je lahko tudi družinsko, celo zaželjeno je, da je družinsko podjetje. In kako pridemo do tega, se pravi optimizacija procesov v smislu maksimiranja dobička, ki ga vložimo nazaj v nakup novih tehnologij. Enostavno ne gre. Te zadeve niso poceni in tukaj je treba ustvariti nek višek in ga potem vložiti nazaj. Pri tej sliki spodaj imam napisano napaka in se opravičujem zdaj javno Štefanu in njegovi družini, ko sem ga vprašal, če je jezen, da sem uporabil njega in očeta na sliki, je rekel jaz ne, mama je pa malo užaljena, ker ni poleg. Torej, na to sliko, zato je napaka, spadata še gospa mama in pa Barbara, pa seveda že mali mulc tudi, ki je, koliko je zastaja, se ne vem. Skratka, kaj hočem povedati, mogoče ena točka, ki je zelo pomembna, družina mora imeti razumevanje oziroma širše okolje, da ena kmetija lahko uspešno deluje. Torej, kaj so ti možni ukrepi, katere moramo imeti vedno pred očmi, se pravi, ko stremimo k temu, bi rekli, maksimiranju nekega dobička, da ga bomo lahko vložili v nove tehnologije, absolutno na prvo mesto postavlja medsebojno sodelovanje. Pazite, to je slajd iz leta 2018. Nič nisem dodal, nič nisem odzel. Še vedno sem mnenja, da je to ta prava pot. In medsebojno sodelovanje prinaša vsem,
samo prednosti. Potem prodaja pridelkov končnemu potrošniku, seveda, če je to možno, tu so ta orodja, kot so spletne strani, socialna mreža in tako dalje, potem iskanje tržnih niš, dopolnilne dejavnosti na kmetiji in pa en kup razpisov, ki so vedno na voljo. Mogoče bi k temu spadalo dodati še permanentno izobraževanje, ki je apsolutno, bom se še tudi tega dotaknil kasneje. Torej, leta 2018 smo tudi povedali, kaj je digitalizacija. In že takrat sem malo nesramno rekel, nočem več nobenega sliša, da se sprašuje, kaj pa zdaj to je. To je to. Digitalne tehnologije, inovacije, informacijske, komunikacijske tehnologije in pa umetna inteligenca. To je to. To je digitalizacija. Vse spada tu not. In če pogledamo stanje, se pravi, od mehanizacije, z roko pravzaprav ne delamo nič več, se pravi, od uporabe nekih orodij smo trenutno v fazi avtomatizacije, kjer imamo, se pravi, avtomate, ki nam v bistvu zmanjšujejo stroške dela in gremo v smeri prihodnosti, kjer bodo, se pravi, se pojavljali roboti. Da ne pozabim, konec meseca na Kmetijskem inštitutu Slovenije imate predstavitev v vinogradih oziroma trajnih nasadih, ne vem, vinogradi sadovnjaki, bodo prikazali mulčenje samostojnega robota, pogledajte na spletno stran njihovo, pa boste videli, kje to je in se lahko tega dogodka udeležite, da ne pozabim, ker sem to malo že obljubil. Torej, kaj nam prinaša ta robotizacija? Tukaj smo že pred dvema letoma napovedali, se pravi, čeprav bo po eni strani padli stroški dela, poraba materijala, ampak vendar je zmogljivost bo narastla, kvaliteta proizvoda naraste, seveda pa žal tudi investicije, stroški servisa in pa kompleksnost. In ravno zaradi te kompleksnosti je apsolutno pomembno izobraževanje. To se bo kolega Juri danes dotaknil, boste videli, katere so vse možnosti do tega znanja priti. Namreč to je zelo pomembno vse življenjsko izobraževanje. To je proces, ki traja in tudi tisti, ki šolo končajo, nažalost, s tistim znanjem, ki so ga danes dobijo v šoli, ne bodo čez 5 let več mogli funkcionirati. In to, kar pa tu spodaj piše, je pa najbolj važna misel današnje predstavitve, pa sem mogoče malo premali poudarek dal na njo, se pravi, karkoli počnemo, avtomatiziramo, robotiziramo, trajnostno kmetijstvo je apsolutno na prvem mestu, kaj se tiče sociale, ekologije in ekonomičnosti. Apsolutno, nekje sem pred leti že pobral ta stavek, smo dolžni pustiti svojim otrokom okolje v boljšem stanju, kot smo ga mi podedovali od svojih staršev. To je naša naloga in na tem moramo vsi delati. Zdaj, kaj se tiče preciznega kmetijstva, pa pametnega kmetijstva, imamo en kup nekih pojmev, se pravi, ko to precizno kmetijstvo z svojimi ogromnimi informacijami preseže naše zmogljivosti, se moramo že zatekati k pametnemu kmetijstvu, kjer dejansko avtomatično avtomatiziramo tudi to fazo, se pravi, odločanja, ne samo zajema in analize podatkov, pa potem izvajanja, ampak tudi je že vgrajena neka določena inteligenca. Dosti krat me ljudje vprašajo, kaj pa mali kmetje, kaj bomo mi? Ja, tudi mali kmetje, poglejte, potrebujejo vse te alineje, ki so tu naštete. Se pravi, sigurno tudi vsak kmet želi povečati kvaliteto svojih pridelkov, želi si povečati hektarske donose, želi porabiti manj materijala, ker je to direktno povezano z prihranki in pazite, zelo veliko, ne bom rekel zlo, ampak dobra stvar, ki se nam približuje, mogoče kmetovalci malo neugodna, vedno znova bomo priča v prihodnosti pa še bolj učinkovito oziroma intenzivno povečevanje okoljskih zahtev, izpolnjevanje okoljskih zahtev. Skoraj bi se upal trditi, da je letošnji referendum o pitni vodi bil ena taka mala prelomnica, ko bojo tudi politiki malo bolj začeli nabirati točke na račun okolja. Do sedaj ga pri nas niso. Ne? In pa seveda dokumentiranje ukrepov zaradi sledljivosti in tako dalje. Skratka, tudi mali kmetje morajo vse to uporabljati. O tem bo tudi danes Tomaš še potem dalje govoril. Kaj se tiče varnosti podatkov, apsolutno podatki vedno in znova podarjamo, morajo pripadati kmetu in to je to. Se pravi, tudi če je recimo moja soseda zaposlena na banki, pa ve, koliko jaz imam plače, ona tega ne sme povedati drugi sosedi. Tako je tudi tu, če meni nekdo požanje, ne sme povedati, koliko sem jaz imel pridelka. Ker to drugega ne briga.
Dalje, kaj se tiče variabilnega doziranja, mislim, da bo Sergej danes o tem tudi nekaj govoril. Torej, osnova tega variabilnega doziranja so take vhodni podatki, ki recimo uporabimo več, ki je manj, se pravi, ne tretiramo vseh površin enako in kako pridemo do teh kart, se pravi, bodi si ročno ali pa od pretekle žetve ali pa imamo neke senzorje ali pa potem se pravi, bodi si z droni, bodi si s sateliti in pazite dobro, ko kmetovalec pride do take mape, je njegovo delo naprej enako. Sam kartico vstavi v pametni stroj in se pelje enako, kot se do zdaj pelje. In dobimo prihranke. Mogoče tu bi zdaj bilo fajn, če bi še kakve pol ure več imel časa, da bi zadeve razložil, ampak žal nimam. No, v nadaljevanju pa da vam še predstavim svoje sodelavce, ki so prišli z mano. Dr. Berg bo govoril o alternativnem sistemu zatiranja plevelov. Veste, da se glifosatu bliža konec. Tudi mi se dosti na katedri ukvarjamo z, na našem štantu v hali A, si lahko pogledate pršilnik, ki je opremljen z liderskim sistemom in dejansko škropi samo tam, kjer je zelena masa, kjer se pelje mimo, se pravi, kjer so lukne, kjer ni trte in tako dalje, ne škropi, da ne porabljamo. Zakaj je to pomembno? Zakaj se ukvarjamo še vedno z raziskavami za škrpljenje, če pa pravimo glifosat, bomo ukinili? Dragi moji, še vedno bomo škrpili, vendar z malo drugimi pripravki. Ne se strupi, mogoče še večkrat bo potrebno, ker veste, da ekološko kmetijstvo ne pomeni, zdaj ne rabim nič več delati, ampak zdaj moram biti bolj pameten, ko so škodljivci in jih prelisičiti z biološkimi sredstvi. No, kolega Rakun bo govoril o izobraževanju, namreč en kup tega izobraževalnega materiala je nastalo v okviru projektov, potem imamo tukaj Denisa, ki bo govoril o ohranitvenem kmetijstvu. Absolutna prioriteta v prihodnih letih, čim prej moramo čim bolj spodbujati to ohranitveno kmetijstvo, namreč ne moramo več izčrpavati zemlje in je uničevati. In potem bo še kolega Tomaž Čavničar predstavil, se pravi, ta sodobna orodja in te sisteme, ki se bližajo, bi rekel, v prihodnosti, ko se bo že gledalo, aha, uporablja kmetovalec te tehnologije ali pa ne. In na koncu pa še kolega Krajnc iz podjetja Termodrom, ki bo pa predstavil to precizno kmetovanje pri nas, on ima v bistvu ogromno teh izkušenj, učinki, ekonomiko in pa še en primer je rekel, da bo enostavnega sistema za krmiljenje traktorja bo predstavil. Tako da bi jaz kar, da ne bom predolg, predal besedo kolegu Petru Berku, ki ga tudi prosim, da ne bo predolg. Kolega Berk je na naši katedri docent in vodi EP projekt. Izvolite. Hvala lepa, kolega Miran. Samo ne nademo. Ko je prej gospod sekretar je rekel, da pač je potrebno te tehnologije spraviti do kmetovalcev, ne? Tu ena stvar mora biti jasno povedana, mnogi so od nas pričakovali, da bomo mi na fakulteti izdelovali robote, ker smo imeli prvega, ki smo ga na študentska tekmovanja poslali. Mi, nažalost, dragi moji, nikoli ne bomo izdelovalci robotov, ker mi nismo proizvodnja, mi smo razvoj, mi smo raziskovalci in tu je potreben potem en vmesni člen, neko start-up podjetje, neki vlagatelji in tako dalje, da bo potem ta stvar zaživela. Zaenkrat moram povedati, da v Sloveniji ni nekega interesa, gospodje od Gaspardota zelo radi pridejo k nam, zelo radi pogledajo, kaj delamo, se zelo radi hvalijo z našimi dosežki pri njih doma. V Sloveniji pa pač očitno še nismo zreli, da bi mogoče v Sloveniji prodrli, bi rekel, na trg. Tako da ne pričakovati, prosim lepo od nas, robotov, mi delamo razvoj, samo toliko. Hvala lepo za besedo. Tudi bi pozdravil tukaj vsi skupaj na zoče, jaz sem dr. Peter Beck, na katedri za biosistemsko inženjerstvo sem zadolžen za precizno vinogradništvo. Samo na kratko je povejo, veliko se govori o preciznem kmetijstvu, o preciznem
tudi ena od teh panov, ki je precizno vinogradništvo. Precizno vinogradništvo pa se, bom rekel, začelo razvijati pred 20 leti in zadnjih nekaj let se razvije res z novimi tehnologijami in vse skupaj z zelo visoko hitrostjo. Jaz sem tukaj zato, da vam predstavim dve tematiki, in sicer alternativno zatiranje plevelo pod trtami v vinogradih in pa drugo tematiko, katero pač že delam na tej tematiki že zadnjih 8 let, pa se nanaša na sodobne tehnologije v vinogradništvu za uporabo, bom rekel, laserske napredne lidar tehnologije. Kako te zadeve delujejo, vam bom na kratko predstavil v nadaljevanju svoje predstavitve, in sicer predstavim vam bom posamezne prakse oziroma poskuse, katere izvajamo na posameznih kmetijah, bom rekel, širom celotne Slovenije, pokrivamo recimo alternativne sisteme, recimo pokrivamo v Goriški regiji in pa v Podravski regiji, konec tega meseca pa gremo te tehnologije predstavljati oziroma diseminacijo bomo izvali na kmetiji, turistični kmetiji Puhan tukaj v Bogojini. Kaj se pa tiče sodobnih tehnik, alternativnih, za, bom rekel, zvezno krmiljenje količino odmerkov škupine brozge na individualno krošnjo vinske trte po posameznih segmentih. Celo to smo sedaj razvili. Tukaj vidite na tele sliki, posamezni segmenti so pač označeni z rumeno, modro, rdečo in pa turkizno barvo. Kako ti tale sisteme rilni deluje, bom pa tudi v nadaljevanju svoje predstavitve predstavil. Skratka, praks veliko izvajamo. Moram še tudi podariti, tukaj ne bom mogel vsega tega razložiti, danes te prakse, procese nove tehnologije, ki se izvajajo trenutno, ki jih izvajamo v okviru sodobnega vinogradništva, širom celotne Slovenije, bom rekel, pa vas kasneje povabim ob 12. uri, da se pač pridružite na stolnici ministrstva za kmetijstvo, gospodarstvo in prehrano, pa še bom tam jo pač podrobno predstavljal te prakse. Te prakse v glavnem so prikazane tukaj na slikah in če gremo na toto prvo prakso, te prakse, kot sem že rekel, izvajamo po posameznih kmetijah, te prakse zajemajo različna mehanska orodja za zatiranje plevelo, kot je že rekel kolega Lakota, drugo leto Evropska unija, kot veste, 2017 dovolila uporabo herbicida glifosat za 5 let, drugo leto se ta uporaba, bom rekel, prekine, ne vemo, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. Moram že zdaj povejati, tudi ko boste videli rezultate, same je še glifosat najcenejši, tako bom rekel. Ko boste pa videli izračune naše, je pa ta mehanska tehnologija, kot je že povejal kolego Lakota, malo dražja. Te mehanske tehnologije za zatiranje plevelo so prikazane tukaj na slikah, lahko pa, če koga zanima, me lahko kontaktirate, potem bo vam dal tudi moj kontakt po tem predavanju, pa vam tudi še posebej razložim, na katerih kmetijah izvajamo oziroma diseminacija teh praks. Prakse so, ena praksa je rolhake, uporaba mehanskega kolesa, za mehansko zatiranje plevelo ena je uporaba podrezovalnika trave, tu imamo kombinirano, bom rekel, zatiranje plevelo s pomočjo rolhakeja pa fingerhakeja, to so pač nemški izrazi, težko jih je zelo prevesti v slovenščino, tako da se malo zdaj pogovarjam z vami po nemško. Potem imamo eno kemično zatiranje s pomočjo plina, kemično butan propan, potem še zatiramo recimo kemično s pomočjo pelargonske kisline, ocetne kisline in pa pomarančnega eteričnega olja. Zraven tega še uporabljamo mulčar dodatno, na mulčar je fiksiran pletvenik, moram reči pač orodje je proizvajalca Braun, izpostaviti moram podjetje Interexport, kater je naš sponsor v projektu, tudi bom rekel EIP. Kak zadeva praksi zgleda, je pač tukaj prikazano na tej sliki. Zdaj, če gremo naprej, z osnova samega poskusa, kot sem že rekel, poskuse izvajamo na 3 kmetijskih gospodarstvih širom celotne Slovenije, in sicer kmetijsko gospodarstvo Veripax v Jernini, kmetijsko gospodarstvo Vinko Šerbinek, to je Svečina, in pa Goriška regija, kmetijsko gospodarstvo, če kdo iz Primorske, se lahko te tehnologije prijedete pogledati dejansko, kako se učinkovite na kmetijo, bom rekel, vinogradništvo Petrič, Urban Petrič. Da ne bom predolg, višina predelka, delamo tudi analize, tukaj imate recimo zdaj primerjavo, če nimamo nič pod trto, ne, tu je predelek največji. To pomeni, da je dobesedno z motiko smo šli poskus delati in smo pobrali dol iz površine tal vse plevele, takrat je donos oziroma višina predelka največja. In
tole varianto mi primerjamo potem z ostalimi variantami, z kemičnimi variantami pa z mehanskimi delno variantami tukaj. In smo gotovili, da je še v našem primeru najboljši tu bioglifosat se obnesel. Tu imate največji donos, pa tudi ko se tiče kvalitete grozdja, vsebnost cukra v ekslerih in pa vsebnost nitratskih kislin v gramih na liter, smo dobili res zelo dobre rezultate, da tudi pridelamo kvalitetno vino iz tega grozdja. Najbolj se pa mehanska tukaj približa pri Petriču tale primer, Rolhake mehanskega z 18 tonami približno na hektar pridelka in pa tudi kvaliteta pridelka ni tako slaba, kot tukaj vidite tele parametre. Če bi šli naprej, pogledati višina pridelka in pa vrednost izgub. Vrednost izgub je najmanjša, recimo, če imamo tukaj brez plevelov, ko imamo primer, tukaj imamo največji donos pridelka. Polje pa največji, drugi najvišji donos pridelka je pa, če imamo glifosat. To moram izpostaviti še vedno. Je glifosat najboljši. In tukaj imate recimo, če bi bila kilo grozdja po 60 evrov na kilogram, ne, da se bodo eni smejali, lansko leto je bila pač slaba cena odkupna, ne, mi pač računamo, mi se moramo ceniti, Slovenci. Tak je. Če se nam mi cenili, če mi za 5 centov ponujali kilogram grozdja, ne bom nič naredili v Sloveniji. Tak je. Zadnji sem bil na Hrvaškem, dole Vrbniki, sem žilavico, pač žlahtino sem pil vino, sem prašal, koliko moja dole odkupna cena grozdja žlahtina. Kilogram grozdja je 9,5 kun. Tako da se zapomnite vsi tukaj, ko za to razlagam. Pa dobro, gremo naprej. Tu glifosat ustvari najmanjši izgubo, približa Rolhake pa tudi mehansko, je pa tudi, ker nimate veliki izgub glede na recimo zatiranje, absolutno zatiranje plevelov, bom rekel. Tukaj recimo, ne, če imate brez plevelov, je pa to najvišji donos. Gremo naprej, koliko pa cena zdaj, ne? Zato je videli malo. Cena, če uporabite glifosat enkrat letno, je 30 evrov strošek na hektar. Tukaj se najbolj temu strošku približa tukaj mehansko zatiranje, recimo, ne, tukaj, če uporabljate rotirajočo metliko, ampak moram podariti, glifosat smo naredili analizo, smo samo enkrat uporabili. Ko imamo pa mehansko morate iti pa večkrat, ne samo enkrat, če odešli enkrat, ne imate nič. Ker procentualna pokritost plevelov, ko bodo šli recimo aprila z rotirajočo motiko skozi pod trto v sadovnjaku, pa bodo čez en mesec pogledali, bo vmes dež, bodo imeli 80-90% pokritost z pleveli spet. Spet morate iti notro, vinograd, pa spet. Bom rekel, dvakrat, trikrat, celo štirikrat recimo morate iti mehansko zatirati. Pol pa se začunajte tale strošek. Tale strošek je tudi trenutno za dvakrat je 65, recimo 75, pa pletmi nekaj 50 evrov. Ne. Krat dva je cena višja, to, ker še vedno je glifosat najbolj ugoden. Tak je. Gremo naprej, na naslednjo tehnologijo, zdaj pa na to tehnologijo, sem že rekel, delam zadnjih 8 let, gre predvsem za sodobno škropilno tehniko, katera omogoča preko, bom rekel, digitalnega merilnega sistema. Digitalni merilni sistem zajema, bom rekel, GPS navigacijska postaja, s pomočjo katere mi lahko na tej sliki vidite, določimo pozicijo, bom rekel, pozicijo prešiljnika v vinogradu. In pa tudi s pomočjo te postaje mi dobimo podatke v realnem času, kateri prikazuje poprečno hitrost prešiljnika, bom rekel, pri tretiranju, ki vpliva tudi na končne odmerke škropilne brozge. Tukaj smo najprej bom izpostavil v projektu oziroma raziskovalnem delu najprej naredili tale merilni sistem, laserski lider, s pomočjo liderja smo mi vrednotili krošnjo vinske trte po posameznih segmentih. Tale lider sistem že treniramo, bom rekel, testiramo letro pa pol, je učinkovit, zadeva deluje tudi v praksi in to je pa končni produkt, pršilnik, katero omogoča, bom rekel, avtonomno zvezno krmiljeno količino odmerko po posameznih segmentih. V praksi, kako zadeva deluje, lider skenira levo-desno polovico kroše po posameznih višinah in mi se peljemo s tem lamelirnim sistemom mimo krošne in jo digitalno poskeniramo. In dobimo podatek. Podatek o, bom rekel, fenološki fazi rasti vinske trte. Tale podatek potem vpliva na količinski odmerek brozge. Tukaj imate prikazan algoritem. Algoritem smo pač razvili na katedri za biosistemsko inženjerstvo, je učinkovit, deluje tudi v praksi. Boste videli zdaj rezultate, kakve smo dobili. Recimo, algoritem deluje tako, da vpliva na tale elektromagnetni ventil. Kako pa vpliva na tale elektromagnetni ventil? Na tale elektromagnetni ventil pa vpliva prek nekih signalov digitalnih, ko govorimo o digitalizaciji. Mi imamo zdaj same digitalne signale in tudi digitalni signal je predstavljen z nekimi pulzikami oziroma duty cyclom. Kaj to pomeni? Če je tu lider zaznal merilni sistem malo površino krošnje,
bojo toti pulzeki bolj oski. Če pa zaznal veliko površino krošnje, tukaj recimo tale pas, bojo pa toti pulzeki široki. In na ta način mi zvezno krmilimo odmerke škorpine brozge v moči od nič do 100%. Tukaj imamo zdaj, smo že dobili rezultate, tudi v raziskovalnem delu, in sicer smo ugotovili pri vinarstvu Petrič, smo primerjali med seboj učinkovitost zatiranja bolezni in pa škodljivcev. In smo ugotovili za avtomatiziran način delovanja, da znašala 5,2%. To pomeni, vzeli smo 6 vzorcev, recimo grozdo, pa smo gledali vizualno, koliko je glede na tudi 6 vzorcev okuženih. Tako da vidimo, tu ni neke velike razlike, ampak ta razlika je prišla do tega, ker tudi sam Petrič ni pravočasno tretiral in je se bolezen prerazvila. Boste videli, kasneje pri sečini so toti podatki oziroma procenti okuženosti v norunih glede na konvencionalni in pa avtomatiziran način krmiljenja bistveno manjši, je manjša razlika. Petrič, ko je začel potem, bom rekel, prav tretirati, naredil pravo škorpilno brozgo, pa vidite tukaj, da se je zmanjšalo, procenti okuženosti so se zmanjšali, ne? Glede na avtomatiziran in pa konvencionalni način delovanja. Če pogledamo še Šerbinek je tudi, ima tukaj, on je pa redno, ima res profil, bom rekel, škorpilni program, rekel bom tudi, da, zdaj pa je konec, tako da prestojite. Še lahko, ok. Dobro, Šerbinek ima glede okuženost listov in pa grozdov je manjša, ker ima pravi škorpilni program, bom rekel, ne? Gremo naprej. To morate paziti, ne, kako naredite škorpilno brozgo. To ni kar tak, morate spremljati, ne, parametre v vinogradi. Tu bi še samo na koncu poudaril, kako deluje tale sistem. Tale sistem deluje s pomočjo, bom rekel, digitalizacije, digitalnega zajema podatkov, katere ovrednotimo in lahko tudi prikažemo vam v nekem vizualnem prostoru, 3D prostoru in tu imate primere, recimo, če je, ko smo delali primer poskusa pri Šerbineku, če je bila vegetacija mala, to pomeni, da so tudi pulzeke, ko smo prej duty cykli, so neko niso tak, bom rekel, široki, ne? So malo manj odprti in smo ugotovili, da je prihranek vrsti vinograda, tukaj gore na sliki, imamo poskuse, imamo 8 vrst in delamo v teh 8 vrstih delamo avtomatiziran, pa bom rekel, konvencionalni način delovanja pršilnika omogočamo in smo ugotovili, da je prihranek vrsti vinograda znašal 55%, ko je bila aktivna ena šoba. To je pa kar veliki prihranek. Dole, ko smo bili recimo pri Petriču, je samo gledal, ne? Drugače na hektarski odmerek, on porabi, če ima eno šobo aktivno, porabi 150 litrov. Pa je se pela, pa sem rekel, koliko se porabi, je rekel 100 litrov. Sem rekel, zmagali smo, dobro je. Tako da, zdaj pa, če še gremo, če je pa gostota krošnja večje, pa je tale prihranek manjši, ampak vseeno ni zamrljiv. 11% recimo, ne? Se da prihraniti, če recimo za aktivno eno šobo. Tako da, jaz bi se vam zahvalil za pozornost, pa malo sem podaljšal vse skupaj, ampak se oprečujem. Hvala lepa. Sem Juri Rakun, docent na Fakulteti za kmetijstvo in biosistemske vede na katedri za biosistemsko inženirstvo. No, danes bom spregovoril nekaj besed o vpeljavi novih snovi v pedagoški proces in vseživljenjsko učenje. Mojo predstavitev sem razdelil na 3 dele. Začenjam z raziskovalnim delom, ki je nekako podlaga za vse korake, ki kasneje sledijo. Potem bom spregovoril o pripravi študentov na tehnologije preciznega kmetijstva in pa pripravil vsebin na temo IKT urodi v kmetijstvu. Pa začnimo kar z čezmejnim sodelovanjem, ki poteka v okviru Interreg Central Europe projekta Transform 4.0 in poteka na področju preciznega kmetijstva. Partneri na tem projektu smo si zadali malo drugačen cilj, kot je običajno. Običajno rezultati nekega projekta ostanejo na nekem področju oziroma v neki državi, no tu pa gledamo res, da grejo vsi rezultati dobre prakse, tehnologije,
do vseh članov partnerstva. Poleg tega pripravljamo priporočila v podporo politiki pametnih specializacij oziroma strategij. Zdaj, sam projekt smo začeli z vzorčenjem preciznega kmetijstva. Tu imam nekaj glavnih ugotovitev. Vidimo, da potencijalni uporabniki vidijo prednost v uporabi tehnologije. Delež teh anketirancev, 20%, pa jih te tehnologije v takšni ali drugačni obliki že uporablja. Seveda ob tem vidijo prednost v kvaliteti, v donosu, v zmanjšanjem obsegu tistega fizičnega dela. Tu velja izpostaviti odstotke v oklepajih, ki si sledijo po petstopenski lestvici, se pravi, kaj je zelo pomembno, pomembno, neutralno, manj pomembno in popolnoma nepomembno. Seveda se pri uporabi tehnologij preciznega kmetijstva se pojavijo tudi ovire, ena velikih ovir je strošek nakupa in pa vzdrževanje opreme, kot so zaznali naši anketiranci, vejo, da gre za kompleksne rešitve in te kompleksne rešitve pa zahtevajo neka posebna znanja, ki pa jih večinoma dan danes še nima. Zato to je bil tudi eden izmed povodov, da smo nekoliko spremenili naš študijski program in ga prilagodili razmeram, ki prihajajo. Vpliv na razvoj tehnologij preciznega kmetijstva, seveda izobraževanje in svetovanje, pomembne so raziskave in razvoj, ključni so tisti začetni kmetovalci, prevzemniki novih tehnologij, ki so dejansko tisti, ki potem dober glas v neki tehnologiji širijo naprej. Deloma je pomembna industrija, po mnenju anketiracev pa je najbolj pomembna politika, se pravi politika, ki pripravi ustrezne zakonodajne okvirje, ki poskrbi za ustrezne stimulacijske sheme. No, v drugem delu projekta smo se partnerji razdelili na tri skupine, vsaka izmed skupin dela na svojem pilotnem podprojektu. Na prosojnici vidimo posnetek našega pilotnega podprojekta, ki se nanaša na oddaljeno in bližnje zaznavanje. Ostali partnerji pa delajo še na ISOBAS aplikaciji in pa aplikaciji, kjer procesirajo gruče podatkov, se pravi, se ukvarjajo z big data izzivom. Zdaj, v okviru našega pilotnega projekta smo se povezali z enim izmed italijanskih proizvajalcev pošiljne tehnike in nam je posodil pošiljnik, ki ga vidimo na videu. Tega smo opremili z liderskim sistemom. Zdaj, tu velja omeniti razliko proti komercialnim dostopnim sistemom, ki tudi nekako delajo isto nalogo. Se pravi, cilj je ta, da bi zmanjšali porabo fitofarmacevtskih sredstev. Tisti komercialno dostopni uporabljajo ponovadi ultrazvočne senzorje. Sam razvoj prototipnih rešitev pa se zdaj kaže v smeri liderskih sistemov. Enega je pred mano opisal kolega Berg. Ta, ki pa ga vidite tu, pa se nekoliko razlikuje, se pravi, skušali smo zadevo čim bolj poenostaviti, čim bolj približati končnim uporabnikom na ta način, da zadevo samo priključimo na elektromagnetne ventile in zadeva funkcionira. Se pravi, ne rabimo nobene dodatne senzorike, kot je odometrija, ne rabimo nobenega RTK GPS sistema, sistema, ki recimo rabite neko naročnino ali pa rabite ves čas neko korekcijo, ali pa se mora umeriti v kar nekem času, vse to ta sistem rešuje. Se pravi, izmeri podatke o krošnji in glede na to potem ustrezno krmili elektromagnetne ventile. Trenutno smo v fazi testiranja, se pravi, da se ta sistem ovrednoti, da vidimo, kakšne so izboljšave, kakšne so prednosti. No pa smo pri pripravi študentov na tehnologije preciznega kmetijstva, kjer bom se omejil na dve področji. Prvo je tisto redno pedagoško delo, drugo pa je dodatno individualno pedagoško delo. Pa bom začel z tem individualnim, se pravi, gre za obštudijsko dejavnost, kjer interdisciplinarno povezujemo študente različnih smeri,
študente z različnim predznanjem in jim pokažemo problem, izziv v kmetijstvu. V okviru tega projekta nastaja manjši robot, poljedelski robot, ki ga lahko vidimo na prosojnici oziroma ga si ga lahko gledate na našem štantu fakultete. Zdaj ta projekt poteka deloma kot obštudijska dejavnost, se pravi, študente vključujemo v manjše projekte po kreativni poti oziroma študentske inovativne projekte za družbeno korist, ali pa delajo na projektu v okviru individualnega dela, kjer pač rešujejo svoje obveznosti v sklopu projekta 2, 3, to sta predmeta, in pa zaključna dela prve in druge stopnje. Zdaj, cilj je izdelati popolnoma avtonomnega robota, ki na polju naredi neko upravilo, no, da pa nekako vrednotimo, kako dobri smo, pa se vsako leto podamo na mednarodno tekmovanje Field Robot Event, na katerem sodelujemo od leta 2009 naprej in smo v zadnjih letih dosegli že kar nekaj odmevnih rezultatov tudi letos. Pa pogledajmo še en video, ki so ga študenti pripravili letos za disciplino freestyle. Freestyle je disciplina, kjer študenti na robotih pokažejo nekaj več, kar je povezano z kmetijstvom, se pravi ne tisto osnovne naloge, ki jih mora robot narediti, ampak neke dodatna opravila, kjer na robote ponavadi namonterajo neke priključke, kot smo to naredili mi. Leto smo dodali zadnji priključek in nadgradili sprednjega, pa bom najprej opisal zadnjega. Zadnji uporablja lidarsko tipalo, ki meri prisotnost rastlin, in potem, glede na to, kjer so rastline prisotne, potem nanaša različne pripravke s pomočjo dveh rok, ki se raztegnete, na vsaki roki sta dve šobi in te šobe so naprej povezane na elektromagnetne ventile. Se pravi, ideja je ta, da bi čim bolj natančno nanašali neke pripravke in ob tem dosegli nek prihranek. Sprednji del pa gre dejansko za nadgradnjo priključka, ki smo ga razvili že leta 2019. Takrat smo iskali plevele in smo plevele odstranjevali mehansko. Zdaj, če so bili pleveli dovolj mehni, smo jih odstranjevali termično s pomočjo laserja. Če pa vse to odpovedalo, pa smo seveda nanašali fitofarmacevtska sredstva. V letošnjem letu pa smo sistem nadgradili. Dodali smo nov priključek, novo orodje, ki omogoča nanos dveh ločenih herbicidov. To pa zato, da lahko uporabimo herbicid za ozkolistne in pa herbicid za širokolistne plevele, zdaj odvisno od tega, na katero poljščino pač hočemo zaščititi, katere plevele hočemo odstraniti. Dela pa ta sistem ob podpori računalniškega vida, se pravi s pomočjo kamere zaznamo, kakšna rastlina, kakšen plevel je pred nami in tistega potem ustrezno tretiramo oziroma odstranimo. Študenti so bili leto zelo uspešni, dosegli so drugo mesto v disciplini freestyle in tretje mesto v disciplini napredna navigacija, samo komentar glede tega. Napredna navigacija pa je naloga, ko robota spustimo na polje, pa se zaveda, kje je, se pravi, se vozi od točke do točke, ne sistematsko skozi celo polje, ampak samo po določenih vrstah, kot ga naprej sprogramiramo. No, to naše raziskovalno delo nas je nekako privedlo do tega, da je treba posodobiti sam predmetnik, če hočemo pripraviti študente na tehnologije, ki prihajajo. V ta namen smo v študijskem letu 2019-2020 posodobili vsebine nekaterih predmetov in peljali nove. To se nanaša predvsem na računalništvo, elektroniko, avtomatizacijo, mehatronske sisteme, tehniške meritve in druge predmete. Zdaj pa še se dotaknemo tega tretjega dela zelo na hitro. Ta nastaja v sklopu Erasmus Twinning projekta Viral, kjer je vodilni partner Univerza v Banja Luki. Mi pa z Univerzo v Wageningenu skrbimo za prenos novih znanj, novih vsebin na druge partnere, se pravi partnere, ki se nahajajo na področju bivše Jugoslavije nekoliko širše. V ta namen smo naredili praktičen vodič o uporabi IKT orodij, ker smo bili mi zadolženi za poglavje uporabe robotike v kmetijstvu.
in ta vodič lahko snamete iz naše spletne strani. Zdaj pa še beseda o vsebinah, ki prihajajo. Prvi del bi naj bil dosegljiv v roku kakšnega tedna, drugi del pa nekje do konca septembra po vsej verjetnosti. Se pravi, gre se za predstavitve in pa video posnetke različnih tematik. Zdaj naš del se nanaša na robotiko v kmetijstvo, kjer bomo spregovorili o samem uvodu v robotiko, o senzorskih sistemih, aktuatorjih, o programski opremi. Obenem pa smo dodali še eno skupno uvodno predavanje v senzorske sisteme, ker senzorski sistemi so tisti, ki so dejansko skupni vsem temam, ki smo jih prej videli. Se pravi, od robotike do ne vem, mobilnih aplikacij, IoT tehnologij in tako naprej. Ta del je namenjen učiteljem, ki nimajo neke izobrazbe v smislu računalništva elektrotehnike, namenjen je svetovalcem in pa tudi širši zainteresirani javnosti. Ta drugi del pa zajemajo specifična znanja, dejansko so namenjena tistim, ki bodo nekoč krojili področje preciznega kmetijstva. Se pravi, čuj. Se pravi, naš prispevek, posebni roboti za kmetijstvo, obdelava signalov, napredni algoritmi v robotiki in pa nadzor in upravljanje robotov. Za konec vas še enkrat vabim, da obiščete našo spletno stran, obenem vabim zainteresirane dijake, študente, da se nam pridružijo na naši študijski smeri ali pa da se pridružijo naši skupini, ki razvijamo poljedelskega robota. Hvala za vašo pozornost, predem pa končam, bi pa samo imel še eno prašno, kolega Richter bo razdelil ene anketne vprašalnike, tisti, ko želite, jih dajte prosim rešiti. Zanima nas razlika na področju preciznega kmetijstva, se pravi anketa, ki smo jo delali dve leti nazaj pa zdaj. Zanima me nas, kakšne so razlike od takrat. Najlepša hvala. Spoštovani gostje, organizatorji današnjega srečanja, iskreno vas pozdravljam v svojem imenu. Za razliko od kolegov z naše katedre sem jaz v osnovi kmetic, agronom in moja tema bo nekako vseeno malo bolj agronomsko usmerjena, torej v ohranitveno kmetijstvo z nekim pridihom tudi novih tehnologij. Danes, ko ste se vozili na sejem, ste verjetno videli, da na marsikaterem polju, ki je bil požet, še vedno nič ne raste. Po drugi strani so polja, ki so jih preorali in na njih recimo raste straniščni dosevek. Smo priča čedalje hujšim vremenskim izzivom, ki jih povzročajo klimatske spremembe in te se seveda lahko opazijo v različnih pojavih, ki jih vsi vidite vsakodnevno, ne? Torej erozije so čedalje bolj pogoste, zaskorjenost tal, zbitost, voda zastaja in ne nazadnje, česar ne vidimo, humus, tisto bistvo naših tal, ki drži mineralne delce, se izgublja. Torej tu je samo nekaj posnetkov teh pojavov, ne? K sreči lahko rečemo je Slovenija še na varni strani. Če greste v našo neposredno soseščino, bolj proti Italiji, Španiji, Grčiji, pa ne nazadnje tudi kje na Hrvaškem, so ti pojavi bistveno hujši. Zaskorjenost, vsi vemo, povzroča nezmožnost kaljenja, ponovna obdelava tal, ponovne setve, sami dodatni stroški. Zastajanje vode, nič novega, ne? To je tudi pri nas, če dalje bolj pogosto videti. Če ne prej, ko se bo spravljala kakšna silaža, sicer pa že tudi v spomladanskem času. Pogosto se vidi zastajanje vode tudi na travnikih, kar je bilo včasih redkeje, ampak današnja težka mehanizacija tudi tu povzroča določene težave. Kot omenjeno pa je bistvo, ki ga želim danes opozoriti, vpliv obdelave na izgubo humusa, torej tega najbolj dragocenega dela tal,
ki veže delce, ki skrbi za to, da je življenje v tleh in pa ne nazadnje, da je večja količina vode ali vlage v tleh. Ne samo za kmetijstvo, pač pa tudi širše za, da rečemo, splošno prebivalstvo, saj je dovolj velika zaloga vode v tleh, pomembna tudi za ostale vodonosnike. Torej, ohranitveno kmetijstvo ni nek izum 21. stoletja, saj so ga v večji meri že obvladali naši predniki, ga je pa sodobno kmetijstvo na nek način pohodilo, povozilo in pozabilo nanj. Sestavljeno je ohranitveno kmetijstvo iz treh nekako točk, ne, iz ohranitvene obdelave, trajnostnega rastlinskega pokrova, ki zajema tako različen kolobar, glavnih poljščin kot potem strniščnih poljščin, prezimnih dosevkov in tako naprej, in pa seveda velika, velika biološka pestrost, ki smo jo v sodobnem kmetijstvu popolnoma pozabili, saj vsi dobro veste, so naša polja in tudi ostali nasadi sestavljeni iz monokultur. Torej, nekaj malih slikic. Torej, pokrovnost je stvar, ki je izrazito pri nas nekako izginila iz pol, sploh taka, bomo rekli, večvrstna pokrovnost, ne, ki je sestavlja različne vrste, lahko kulturnih ali drugih rastlin, z različnimi oblikami listov, različnimi koreninskimi sistemi in take pokrovne rastline, recimo potem, ko smo poželi glavni posevek, so enkraten način za skupičenje organske snovi, vedno bo vsaj nekatera od teh vrst preživela, bodi si sušo, bodi si točo, karkoli. Ne? In pa seveda po drugi strani pa je tu, smo rekli, čim manjša zmanjšana obdelava tal, ki pa je potem posledično vezana na drugačne načine zlasti setve, o katerih bom tudi danes nekaj povedal. Zdaj, mičken bom pokritiziral. Kmetijska politika ima včasih neke čudne recepte, ne? In eden od teh je recept, kdaj se seje strniščni dosevki, kdaj se ti strniščni dosevki potem, da rečemo, zaorjejo. Ne? In tu imamo zdaj primer ohranitvenega kmetijstva in pa primer, da rečemo, nekako administrativnega kmetijstva. To je zelo težko področje, ki zahteva seveda bistveno več časa. Skratka, v ohranitvenem kmetijstvu so tla bistveno bolj, da rečemo, pokrita, ozelenjena, v, da rečemo, nekem sodobnem, ki ne upošteva naravnih zakonitosti, pa smo pogosto priča, poglejte, erozijskim pojavom in tako naprej. Zdaj, seveda, setev v tla, ki niso klasično obdelana s plugi in pa dopolnilnim orodjem, je pa seveda zgodba zase, saj so rastlinski ostanki pomembna ovira za odlaganje semen. Ne? Logično. Vsak, ki je kadarkoli poskušal iti sejati v strnišče z nekimi starejšimi sejalnicami, ve, da je to misija skoraj nemogoče. Ne? Po drugi strani pa je na takih poljih, ki niso klasično obdelane, tudi ravnanje smeri in pa razmako med sejalnicami bistveno teže in tu se potem ravno digitalne tehnologije izkažejo za odličen pripomoček. Zdaj, dve glavni tehnologiji setve, ki nekako v tem segmentu prevladujeta v evropskem prostoru, sta setev v trakove in pa tako imena direktna setev, oziroma no-till. Setev v trakove je v bistvu tehnologija, ki še vedno deloma obdeluje tla, vendar pa v bistveno manjše delovne pasove, ki so nekje v 20 do 40 cm, odvisno od poljščine in pa do globine nekje odlaganja semen. In že ta prvi prehod v bistvu s prostimi učbi zelo težko pravilno izvedemo, zato se ga izvaja s pomočjo avtopilotskih sistemov. V drugi fazi, ki je lahko istočasno s prvo, pa potem sledi
sledi odlaganje semen v te prej obdelane pasove. Sistem obdelave v trakove se lahko izvaja bodi si v tako imen mrtvi mulč ali strnišče, ali pa živi mulč, ne, ki je tehnologija če dalje bolj tudi uveljavljena v svetovnem merilu. Zato je pa seveda potrebno tudi najprej uporabiti posebne valjerje, ki to ne mulčijo, pač pa zlomijo in potem pa sledi seveda setev trakove. Neposredna setev ali no-till je zgodba, ki se v svetu vrti že približno 30-40 let. Po mogoče nekih zelo čudnih dogodkih je mnogi povezujejo z gensko spremenjenimi rastlinami, čez da je to nujno potrebno za gojenje v no-till sistemih, vendar ni tako. Ne. Že v začetku teh tehnologij je bilo obdobje brez glifosata, brez GSO in je bilo možno. Seveda bolj, ko so naše tla pokrita, bodi si z živim ali mrtvim mulčem, lažje je potem tudi obvladovati plevele, sploh v smislu različnih rastlinskih vrst. Zdaj, v tem primeru pa uporabljamo posebne sejalnice, bomo videli s 3-4 vrstami posebnih orodij, ki morajo pač spraviti seme v neobdelana tla. Tu na tem mestu izjemno poudarjam, da te sejalnice niso bodi si katerekoli, pač pa morajo imeti dovolj obremenitve na sejalne lemeže, ker sicer seme ostaja na površini. No, to so te sejalnice, primer iz Slovenije, primer v živi mulč in pa digitalna podpora. Možni sta dve, bodi si cenejši z GPS sistemi, z natančnostjo nekje 15 približno centimetrov in pa bolj natančna, kot je že kolega Lakota omenil, RTK sistemi. Torej, zaključki. Ohranitveno kmetijstvo je zgodba, ki je resnično nujna za zagotavljanje dolgoročne rodovidnosti tal. Tu gre za našo banko, ki jo ne smemo potrošiti s kratkoročnimi idejami, željami po kratkoročnih dobičkih. In pa seveda, če uporabljamo digitalne pripomočke, je možno v teh sistemih izjemno veliko prihraniti na času, denarju, energiji in pa tudi semenih. Tako da, kako je stanje s temi tehnologijami v Sloveniji, dejansko se mnoge družinske kmetije s tem že ukvarjajo, ravno tako večja podjetja in preko našega društva za ohranitveno kmetijstvo menimo, verjamemo, da se bo zgodba v prihodnje še bolj razvijala. Hvala za besedo. Pozdravljeni še v mojem imenu, jaz bi se zahvalil organizatorjem za povabilo in nekaj bom danes povedal tudi na temo certificiranja regenerativnega in ohranitvenega kmetijstva. Bom predstavil en malinko drugačen pogled iz strani potrošnika in prihajam iz podjetja Refarmo in podjetju Refarmo se ukvarjamo z digitalizacijo kmetijstva, razvijamo programsko opremo, oblačne storitve, procesiramo satelitske posnetke in tako naprej. In z veseljem vam danes povedal nekaj o rešitvi, ki smo jo razvili na omenjeno temo. To se pravi, kupec se spreminja, okoljsko je ozaveščen, zanima ga, kako je bilo pridelano in vrača se nazaj k naravi. V bistvu zaradi več razlogov. Vidi, da so tla izčrpana in vidi recimo, kaj se dogaja z izčrpavanjem narave, je tudi vir situacije kot je korona. In kaj to pomeni vse skupaj? Da smo prišli do neke točke,
ko smo v bistvu zadnje 10.000 let od kmetov pričakovali, da se pridela vedno več, vedno več, zdaj pa smo prišli do točke, da se na nek način pričakuje kvaliteta, to se pravi, da se dela na kvaliteti pridelka. In zdaj, kaj to pomeni, recimo v kmeti, v Sloveniji imamo približno 70.000 kmetij, imamo 2 milijona potrošnikov, ki gledajo, kaj ti pridelovalci te kmetije delajo. To in s tem se ustvarja neke vrste pritisk na predelovalce. Če pogledamo še širšo, imamo skoraj 500 milijard potrošnikov v Evropi in 10 milijonov kmetij. In to še na nek način povečuje pritisk. Ne? In zdaj, kako tukaj naprej, ne, kot je že kolega Denes povedal, so seveda tla zelo pomembna, na to je vezana voda, kvaliteta vode, seveda kvaliteta zraka in seveda moramo se ukvarjati s tem, da bomo zagotovili najvišje možne, najvišjo možno kakovost pri pridelkih. Ne. In v Evropi imamo že uspešne kmetovalce, ki delajo ohranitveno, regenerativno kmetijstvo že več kot 20 let in v bistvu uspešno sledijo tem ciljem, nimajo pa na nek način nekega mehanizma, da bi uspeli to svojo kmetijsko prakso pokazati potrošniku. No in to je ena tema, ki je v bistvu pripeljala do razvoja te naše rešitve, reformo Green Origin, ki se v bistvu ukvarjamo z certificiranjem regenerativnega in hranitvenega kmetijstva. In tukaj je zdaj primer kmetije Majreč, ki smo v bistvu certificirali regenerativni ptujski luk. Zdaj, kaj to pomeni? Da imamo recimo to eno klasično oznako in to dodatno zeleno oznako, ki odraža certifikat. Vidite, tukaj je več informacij, ena je seveda QR koda, in ta oznaka Regenerative Agriculture, to se pravi regenerativno oziroma poslovensko hranitveno kmetijstvo. To kodo je možno poskenirati, je možno pridobiti več informacij o tej kmetiji. Tukaj imamo recimo spletno predstavitev te kmetije, se vidi recimo, kdaj je bil certifikat izdan, status certifikata in še dodatna informacija o predelavi. Tako da, zakaj zdaj reformo certifikat? V bistvu se gre za to, da se izboljša neka pozicija kmetije na tržišču, boljša prepoznavnost, imamo v bistvu digitalno potrdilo, zagotavljamo sledljivost in je neko potrdilo seveda, da je izdelek najvišje kakovosti, da se pri pridelavi skrbi za tla, to je eno zelo pomembno osnovo. Ne. In zdaj, mi se moramo vprašati, ne, v kjero smer moramo, želimo iti naprej, ali bomo imeli bistvi, neka tla, ki so nefunkcionalna, kot čisto domače povedano en cigel, ne, in bomo imeli veliko težav, ne, kot se na primer poplave, potem problemi pri predelku, pozneje seveda suša, ker nekaj morate vedeti, ne, aprila, maja, v bistvu kmetje dobijo v enem ali pa dveh dnevih mesečne padavine. Ne? In to so velike probleme. Zdaj, če mi nimamo strukture tal dobre, so težave. Ne? Seveda, ne? Zdaj, po drugi strani pa imamo neke talne organizme, ki v bistvu ustvarjajo neki dober habitat. Ne? Seveda treba poskrbeti za njih, ne? Treba jim dati hrano, in to so rastline, korenine in oni bodo pač delali. Ne? In bi se z neko takno strukturo tal, ne, dobimo lahko tla, ki so pripravljena na sušo in bi se odporna na poplave. Ne. Zdaj, eno zanimivo vprašanje je tukaj. Ne. Kdo bo več nafte porabil? Ne? Traktor pa priključek za pripravo tal, ne, ali pa ti talni organizmi. Ne. Tako da, zgodba je dokaj jasna, ne? Treba ustvariti pogoje in zaštartati sistem. Zdaj, z nekim tem fokusom na tla
v bistvu ustvarjamo na nek način tla, ki so kot ena goba, ne, absorbirajo vodo, filtrirajo vodo, zadržujejo vodo, ne, in posledično pomeni to, da so pridelki boljši, ne. Kvaliteta vode tudi, ne, to se pravi, kaj preteče iz naše pipe, ne, ali bo imelo ostanke notri iz kmetijskih praks ali pa ne, ne. Tako da v bistvu pri certificiranju se gre za to, da je to prostovoljni ukrep, certificira se GERK, to se pravi, če ima kmetija 10 GERKov, 2 se certificira, to je to, ne. Ostali 8 GERKov ni, ne spada pod certifikat, ne. Tako da, in seveda te aktivnosti in certifikat so pa skupaj z tem zelenim dogovorom farm to fork, to se od njive do mize strategijami, ne. To je seveda za eno širšo področje, ampak bom se z veseljem, seveda se tudi lahko razvije debata, ampak v bistvu iz področja gledamo, se zaenkrat certificiramo poljedelske površine, trajne nasade, travnike in zdaj, kako rešitev deluje, ne, mislim, nas zanima lokacija predelave in postopki, ne, to se pravi, kateri GERK je bil, na kakšen način obdelan, kaj se je dogajalo z tlemi, kaj je bilo gor posajeno, kakšni so bili posegi v tla. In zato v bistvu uporabljamo satelitske posnetke, ker se zelo lepo vidijo posegi v tla, to se pravi, ali je bila njiva orana, ali ni bila orana, ali je bilo nekaj požeto, v kolikem času je nova rastlina zniknila, se zelo lepo vidi. In seveda potem je eno naslednjo področje, ne, ta pokritost tal po setvi in medrasno dobo, ne. Zato smo razvili eno aplikacijo, se s telefonom zajame fotografija, se v bistvu ovrednoti ta fotografija in se izračuna avtomatsko, oziroma polavtomatsko, kakšna je pokritost tal, ne. To je zelo pomembno orodje, saj pomeni, do zdaj smo imeli recimo 5 pridelovalcev, je stalo na njivi, pa so gledali, ok, 40% na pokritost, eden reka 30, eden 40, 21 in ni bilo nekega ponovljivega postopka, ne, sedaj to imamo. In tukaj so primeri fotografij, ne, ki vidite žetvene ostanke in seveda, kako se ti žetveni ostanki pobarvajo oziroma označijo na fotografiji. In seveda nas potem zanima, kakšna je bila biotska raznolikost v petletnem obdobju, ne. Tukaj so zelo pomembne metuljnice, saj vračajo ta dušik v obtok, in tako naprej, ne. Zdaj, pri naši tej rešitvi se gre za to, da je stvar preprosta, transparentna in delamo res z roko v roko iz predelovalce, kaj je zelo pomembno, se vete, da kompleksno rešitev lahko hitro razvijamo, zelo je potem veliki ziv to poenostaviti, pripeljati bliže poprečnemu uporabniku, to je zelo zahteven proces. Seveda smo razvili algoritem, ki vse te podatke zajema, analizira, kar pomeni, da je postopek neodvisen, nepristransek, hiter in seveda zanesljiv. Ne. In v sklopu tega certifikata seveda naslavljamo tudi te trajnostne cilje Združenih narodov, čista voda, okolje in tako naprej. Zdaj, kje začeti, obiščite našo spletno stran, kontaktirajte me po e-mailu, po predavanjih z veseljem, odgovorim na vaše vprašanja. In kot sem omenil, se gre v bistvu za to, da se fokusiramo pri certificiranju na tla, takšnega certifikata trenutno nimamo, vsi certificirajo predelke, ampak kaj pa se dogaja z tlemi, pa enostavno nimamo. In zavzemamo se seveda za pridelke najvišje kvalitete in pridelke, ki jih omogoča sodobno kmetijstvo, se pravi po kvantiteti. Ne. Veliko ljudje pravijo, aha, ukrenitveno kmetijstvo, pridelke so zelo majhne, to ni res, ne. To še lahko gospod Denis pove več na to temo. In Za zaključek bi rekel, da v bistvu je zelo pomembno, da se osredotočimo na ta temelj, ki so tla,
in si na nek način ustvarimo boljše okoljske pogoje za naslednje rodove. Vemo, da so vse preforsirane stvari, niso dobre, imamo rešitev, ne, ohranitveno kmetijstvo, certifikat, lahko naslavljamo nove potrošnike in bi vas zelo lepo povabil, da se pridružite in da se certificirate. Hvala. Torej, lepo zdrav še iz moje strani. Moje ime je Sergej Krajnc, prihajam iz podjetja Termodron, kjer se prav tako ukvarjamo z digitalizacijo kmetij, vpeljujemo nove kmetijske, nove tehnologije v kmetijstvu, v prakso na samih kmetijah in o čemer vam tudi danes malo več povedal, kakšne so prakse pri nas. Torej, že moji predhodniki so veliko povedali o tem, kaj je precizno kmetijstvo, vendar osebno menim, da še tukaj spada zraven en zelo pomemben aspekt in sicer način razmišljanja, način razmišljanja kmetovalcev v smeri racionalnosti, večje racionalne porabe in upravljanja z samimi viri. Torej, niso samo precizno kmetijstvo, niso samo moderne sodobne tehnologije, čeprav igrajo zelo, zelo pomembno vlogo v vsem skupaj, ampak je tudi po drugi strani zelo pomembno naslavljati način upravljanja z viri, kjer pa seveda te sodobne tehnologije zelo pripomorejo. Ko pa že je govora o tehnologijah, kaj pa sploh spada v te vse precizne tehnologije? Tukaj imamo razno razne pametne stroje, kot so recimo pametne sajalnice, škropilnice in trosilniki, ki omogočajo ciljno ali setev, škropljenje ali raztros mineralnih gnojil. Potem vse skupaj je potrebno krmiliti preko, imamo dva načina, najbolj uveljavljen način je preko traktorskih terminalov, ti terminali se povežejo z samim strojem in mu bom rekel, pošiljajo naloge, koliko mora določenega materiala ali posejati ali raztrositi na določenem območju. So pa tudi rešitve pri strojih nižjega cenovnega ranga, kjer je to vse skupaj implementirano na samem stroju, tako da se vse nastavi na stroju in se ti podatki uvozijo na sam stroj. Seveda, sedaj pa, kako sploh stroj ve, na katerem, na kateri poziciji se nahaja in kaj mora na tisti poziciji narediti, zato potrebuje seveda podatek o poziciji. Kot je že bilo predhodno povedano, imamo tukaj nekako dva tipa pozicioniranja. Eden je z široko uporabljenimi globalno navigacijskimi sistemi za pozicioniranje, kot je najbolj poznan verjetno GPS sistem, ki seveda omogoča natančnost tam, bom rekel, od 2 do 5 metrov, odvisno od lokacije. Za določene primere uporabe, kot je recimo za raztros mineralnih gnojil, je takšna natančnost več kot dovolj dobra, vendar za kakšne škropljenja in pa setev je pa potrebna večja natančnost, zato pa je potrebno tale signal korigirati dodatno z RTK omrežji. Več je že bilo povedano, tako da ne bi šel v detajle. Bi pa se sedaj na kratko predstavil vmesne podatke oziroma izsledke enega projekta, ki ga izvajamo tudi pri nas v Sloveniji. Gre za en panevropski projekt, skupaj nas je 33 partnerjev vključenih.
Pri nas v Sloveniji smo trije partnerji, naše podjetje, Kmetijsko-gozdarski zavod Murska Sobota in pa ITC podjetje DiHagrifood. Zraven pa seveda sodeluje 8 različnih kmetij, od Goričkega do Lendavskega konca, vse kmetije so locirane v prekmurskem območju. V to skupino, te kmetije so, bom rekel, različno velike, imamo različne velikosti kmetij, da lahko čim bolj nekako pridobimo realne podatke, kakšna je ekonomika pri manjših kmetijah in pa pri večjih profesionalnih kmetijah. In seveda skladno z različnimi velikostmi kmetij imamo tudi na drugi strani različne infrastrukturne zmožnosti, saj vse kmetije nimajo teh modernejših, dražjih pametnih strojev, tako da vidimo, koliko so pa te stvari uporabne v praksi tudi pri tistih, ki teh pogojev nimajo. Nekako, kako smo v izhodišču uporabljamo za apliciranje teh tehnik preciznega kmetovanja dva vira podatkov. Pridobivamo stanje iz satelitov in pa z dronov. Satelitskimi in posnetki in s posnetki iz drona na to generiramo posebne vegetacijske indekse, ki nam povedo, kakšno je stanje pridelka. Na podlagi teh indeksov lahko razberemo različna stresna območja, namreč naj še bo tako homogena parcela vedno prihaja do nekih odstopanj, bodi si zaradi sestave tal, zaradi založenosti v tleh, zaradi mogoče kakšnega napada bolezni škodljivcev ali zaradi katerih drugih dejavnikov. In potem, ko pridobimo takšne te posnetke in te vegetacijske indekse, dobimo takšna različna območja. Sedaj, kot že omenjeno, na podlagi teh slik mi ne moremo točno določiti, kaj je vzrok temu, tako da se potem na podlagi teh, bom rekel, prvotnih izsledkov naredi terensko dodatno analiziranje. Bomo kar enega preskočili. Se pravi, če se pogovarjamo za faze dognjevanj v primeru žit, se potem naredijo dodatni rastlinski nitratni testi ali pa talni nitratni testi. Na podlagi teh testov se potem pripravi gnojilni črt za posamezno fazo dognjevanja, ki je seveda zavisi od samega hibrida žita in pa od fenološke faze in ostalih dejavnikov. Potem se na podlagi teh, ta testiranja, ta vzorčenja, pa to terenska se izvedajo v vsakem posameznem območju. Tukaj recimo imamo en primer parcele, se pravi, v takem primeru se gre nared posebej vzorčenje v rdečem območju, pa posebej vzorčenje v rumenem in pa tem oranžnem. In za vsako območje se potem pridobijo ti podatki. Se pravi, se ne dobi neko povprečje za celo parcelo, ampak se dobi res sekcijsko. In potem se pripravi gnojilni načrt, se pripravijo vrednosti za vsako posamezno območje, za primere dognjevanj žit se to pripravi, bom rekel tako, čisto iz glave. Tukaj v rdečem območju je doziranje mineralnega gnojila 150 kg gnojila na hektar, tukaj v rumenem območju, ki predstavlja bolj zdrav pridelek, pa bomo rekli, da je recimo 200 ali pa 220 kg na hektar. Ti vsi podatki se potem spravijo v takšne formate, v takšne oblike, da se to vse skupaj uvozi na traktorsko mehanizacijo. Sedaj bom rekel, da pri nas v sklopu tega projekta uporabljamo dva pristopa. Najpogostejši je, da se ti podatki naložijo na USB ključek in se preko USB ključka prenese na ta terminal. Imamo pa tudi en primer, ko se kar iz pisarne, iz računalnika, kar brezžično vse skupaj prenese na traktor, ki je lahko kar na terenu, na njivah in traktorist sprejme opravilo, ga zažene in traktor že sam izvaja vse skupaj. Torej, ideja tega vsega skupaj je, da traktoristu se olajša delo na terenu in pa da se zmanjša vpliv na okolje. Bomo malo pohitrili.
Torej, v praksi sedaj uporabljamo te stvari za dognajevanje žit. Spremljali smo tudi v času žetve za vsebnost beljakovin v posameznih območjih, tudi za to, kako se odraža na stopnji vlage na pridelku. Po žetvi smo izvedli ciljna vzorčenja za osnovno gnojenje pred setvijo naslednjih kultur. Se pravi, na podlagi tega se bo spet gnojilo točno toliko, kolikor je v katerem območju potrebno. V naslednjih fazah projekta pa imamo v planu še naslavljati tudi ciljno škropljenje, vendar še nimamo vseh stvari zdefiniranih, ker področje fitofarmacije in škodljivcev in bolezni je dokaj kompleksno, tako da še smo v, bom rekel, fazah načrtovanja. Torej, kaj so pod črto prednosti tega vsega skupaj, kot so že predhodniki omenili, večji hektarski donosi, izboljšano stanje v zemlji in pa seveda nekako izboljšanje konkurenčnosti končnih kmetov na trgu. Tukaj lahko vidite en graf, ki smo ga mi skozi dosedanje delo nekako sproducirali na podlagi podatkih zajetih na terenu. Lahko vidimo, da smo v povprečju, bom rekel, tam se povprečje giblje okrog 25%, nekje 25% smo zmanjšali porabo mineralnih gnojil v praksi pri drugem in pri tretjem dognajevanju žit. Stroške smo pa zmanjšali, nismo točno za takšen procent zmanjšali, ampak malenkost manj zaradi tega, ker kljub temu, da smo strošek repromaterjala zmanjšali, kmetovalec z mehanizacijo še vedno moral narediti isto pot na njivi in izvesti isto delo. Se pravi, strošek dela je nekako ostal enak, vendar strošek repromaterjala se zmanjša, tako da skupna suma sumarom je malenkost nižja, bom rekel, tam pod 20% na teh kmetijah, ki jih spremljamo. Takole toliko na kratko o tem projektu. Povabil bi vas, da vkolikor koga zanima, da se obišče ti dve spletni strani Cropsat in AT-Farm. Tukaj so na voljo brezplačni satelitski posnetki, ki si jih lahko začrtate meje svojih polj in si pogledate, kako stvari izgledajo na vaših parcelah, lahko si tudi pripravite sami gnojilni načrt, vendar bodite malo previdni pri upoštevanjih različnih dejavnikov, ampak da se malo poigrate. S časom sem že skoraj pri koncu, ampak še, Doris, še mi dovolite minutko samo, slaba. V te sisteme za navigiranje in pa za izvajanje teh tehnik preciznega kmetijstva spada nekako osnova za navigacijo. Sedaj pri nas na trgu že obstaja kar nekaj različnih sistemov za samodejno vožnjo traktorjev in krmiljanje strojev. Sedaj mi smo pred časom začeli testirati eno novo rešitev, ki je cenovno bolj konkurenčna in primerna za male kmetije. Namreč naša ideja je, da približamo to tehnologijo čim bolj manjšim kmetom in takšna stvar je mogoče kot dobra izhodišča za začetek prakticiranja teh novih tehnologij. Kot je že kolega Denis prej omenil, ne samo da stvar olajša navigacijo na samem polju, ampak še posebej, če stremite k ohranitveni obdelavi tal, vam zelo pomaga pri posebej opravilih setve in pa pri tudi drugih opravilih. Sedaj, zakaj nam je ta stvar zanimiva in zakaj jo posebej hočemo pripeljati do malih kmetov? Obstoječe traktorje, se pravi čisto mehanske stroje, ki nimajo elektronike, pa to se da s to stvarjo nadgraditi, da so traktorji primerni za te tehnike preciznega kmetijstva. Zraven je tudi RTK sistem. Sta obe varianti na voljo, lahko se kmetovalec odloči za priključitev v obstoječa omrežja ali pa si zakupi svojo bazno postajo in tega stroška dodatnega nima.
Do sedaj so se testiranja zelo dobro izkazala, traktor ima tudi možnost, da se sam na koncu parcele obrača, ampak več detajlov o tem pa v prihodnjih predavanjih. Hvala lepa za vašo pozornost. Se slišimo zdaj. Ok, pozdravljeni vsi skupaj, moje ime je Edi, jaz pa prehajam iz podjetja Telekom Slovenije in vam bom danes na kratko povedal oziroma prikazal par primerov enostavne digitalizacije v poslu. Zdaj samo na začetku mogoče nekaj statističnih podatkov, čist na hitro. Če pogledamo celoten svet, vidimo, da podeželje zelo zaostaja za samim urbanim naseljem. Če pogledamo oziroma, če se omejimo na EU, pa vidimo, da Slovenija, se pravi mi, tudi zaostajamo z nekim poprečjem pri EU, pri osnovnih digitalnih sredstev. Zdaj samo ena raziskava je pokazala, da 55% prebivalcev, se pravi nas, v starosti od 16 do 74 ima neke osnovne veščine digitalnih spretnosti in znanja. Se pravi, to je nekje pod poprečjem EU, ki imajo nekje 58 do 60. Zdaj, pri samem razsežnosti človeškega kapitala pa Slovenija nekje ostaja trenutno na 15. mestu med članicami EU, kar je tukaj najbolj mogoče pomembno stvar, da si zapomnite, da pač res imamo pomanjkljaj pri tem digitalnem znanju in spretnosti. Mogoče sem še tako za nek dodaten pogled v tega. Tudi cilj celotne kmetijske politike za obdobje 2023 do 2027 je krepitev te tržne usmerjenosti, ki je tudi seveda temelji zelo na podarku tehnologije in digitalizaciji. Zdaj pri nas, se pravi v Sloveniji, je bilo najmanj sredstev oziroma investicij za programsko opremo bilo namenjeno v sektorju oziroma v dejavnostih kmetijstva in lov, ter gozdarstvo in ribištvo. Zdaj, za občutek, kjera podjetja so pa največ namenila, se pravi svojih investicij v neke IKT storitve, rešitve, so pa tukaj finančce in zavarovalnice, tam okoli 60% sledijo jim pa oddelki za oziroma podjetje, ki se ukvarjajo z samim nepremičninami. Se pravi, tukaj vidimo, da mogoče tudi kot kmetijstvo bi bilo potrebno veliko več uložiti v ta razvoj digitalnih znanj in veščin. Ok, kaj pa je sploh digitalizacija? To govorimo o tem, vsi govorijo, zdaj po mojem največ, kar jih pomislimo, ko nekdo meni besedo, digitalizacijo so seveda roboti. Se pravi, vse bojo roboti delali namest nas, mi bomo pa gledali. Ni glih tako, ker digitalizacija je zelo širok pojem. Robotika ali pa roboti so mogoče samo en manjši del tega. Zdaj, najbolj tako lepa beseda se mi zdi, da digitalizacija pomeni neka sprememba iz tistega, kar smo do zdaj bili navajeni, da delamo ročno, da namesto nas to naredi tehnologija, hitrejše, boljše, natančno, pa brez napak. Zdaj, če tehnologija pomaga podjetniku pri samem poslu, tehnologija pa tudi podjetnikov posel aktivno pospešuje. Zdaj, nekako sem razdelil področje, ki jih digitalizacija podpira, pa izboljšuje na dva dela, se pravi, en del bi bil višja prodaja, drug del je pa nižji stroški. Se da vsi želimo več prodati za čim manj stroškov. Zdaj, pri večji prodaji, kaj nam lahko pomaga, da mi dosežemo večjo prodajo? Zdaj, prvo, kar sem zapisal, je ustvarjanje povpraševanja. Se pravi, neko neposredno in ali pa takojšno obveščanje uporabnikov, kupcev v nekih novih storitvah, ki jih imamo, novi izdelki. Smo že navajeni tako prek elektronske pošte, pa da to še razširimo prek drugih elektronskih kanalov. Socialno mrežo so danes zelo pač popularna, influenceri so danes zelo popularni, tako da je treba malo širše pogledati, kot samo navadni letaki, kaj dobimo po pošti. Povečanje tržnega dosega, tukaj sem se zamislil, da mogoče tudi prodaje direkt podjetjem za zaposlene, se pravi, da dobimo takoj za eno prodajo, mogoče nakup oziroma prodaja več izdelkov hkrati. Dodatne prodajne poti, vemo, da pač dosti je teh stojnic, kar je zelo super, mogoče sam še razširiti te zadeve z mogoče spletnim trgovinam in oglaševanjem na raznih socialnih omrežjih. Izboljšana uporabniška izkušnja, tukaj imam pa predvsem
Misel to, da se lahko naročiš na neko redno dostavo, ne, recimo košarica domačih izdelkov direkt na dom z kmetije, ki so verificirane in vemo, da pač imajo dobre stvari za končnega uporabnika. Zdaj, pri nižjih stroških, tukaj gre pa predvsem za neko izboljšanje procesov oziroma izvedbe. In sicer pod učinkovitost procesov sem si zamislil, da smo bili navajeni sprintanje računov, hranjenje nekih fasciklov, to je treba vse odnesti pa do računovodje, da se naredi balanca. Danes imamo že na voljo toliko enih programov, ki nam lahko te procese v celoti digitalizirajo, kar pomeni, da ne izgubljamo časa, da gremo nekam, ker vemo, da čas je dragocen, pa tudi današnji program je omogoča, da se lahko računovodje prijavi neposredno v program in že pridobi podatke, katere potrebuje, da naredi neko obračun oziroma bilanco. Optimizacija porabe sredstev, tukaj sem pa predvsem mislil, da je nek stalen nadzor nad zalogami, avtomatsko obveščanje o znižanju nekih zalog, spet zopet prek neke digitalizacije, zato da lahko pravočasno odreagiramo. Prilagodljivost na spremembe je točno to, se pravi, vedno moramo biti obveščeni, ne moramo sami iti šteti, koliko imamo nekih zadev ali pa koliko imamo nekih stvari v kleti, moramo pač to zdigitalizirati in avtomatsko vedeti, kje, kdaj in koliko imamo neke zaloge. Novi poslovni modeli pa sem si najbolj zamislil to, da je tukaj kakovostno prepoznanje kupcev, se pravi, moramo poznati, kaj naši kupci želijo, kaj kupujejo, koliko kupujejo, pa mogoče to še povežemo z lokacijo, ki jo kupujejo, zato da lahko največ v nekem trenutku pridobimo oziroma prodamo. Ok, sedaj pa še na hitro dva primera enostavne digitalizacije, to, kar tudi mi ponujemo v našem podjetju. Ta prvi program, ki bi ga več pokazal oziroma predstavil, je Pantone Web Lite, se pravi, gre za čist enostaven program za izdajanje in prejemanje računov, skladiščno poslovanje, varno shranjevanje podatkov, se pravi, nič ni več shranjeno doma pri vas, vse je v oblaku, do tega je vedno možen dostop, nikoli ni skrbi, da se bo kakšna račun ali pa poslovni dokument zgubil. Zdaj, sam program, že kakor sem omenil, omogoča vse to, avtomatsko povezovanje do računovodkinje, se lahko pač pridobi vse podatke, katere one želi, dostop preko mobilnih telefonov, se pravi, recimo, ne, direktor ima vedno nadzor oziroma ve, kaj se dogaja glede poslovanja, računov, delovnega časa, potnih stroškov in lahko tudi pač mogoče hitreje odreagira z nekimi obvestili. Zdaj, naslednji primer, ki ga pa imamo, je pa tako imenovana spletna stran oziroma spletna trgovina. Gre pa v bistvu za neko enostavno rešitev, katero nam v sodelovanju z poslovnim partnerom vam dejansko postavimo spletno stran, spletno trgovino. Omogočimo enostaven, predvsem bom podaril enostaven vmesnik, se pravi za dodajanje novih artiklov, spreminjanje cen, karkoli že bi bilo. Ušteta je tukaj noter mesečna naročnina za vse, se pravi, ni potem nekih dodatnih stroškov, če bi želeli neko zadevo dodatno implementirati. Možno so vse statistični pogledi, se pravi, kaj klikajo, kaj dajo v košarice, zato da se lahko potem tudi lažje odločimo, kaj bomo naprej prodajali. Seveda pa je možno, kakor se neko vse to dopolniti z nekimi naprednimi funkcijami oziroma funkcionalnostmi za same spletno strani. Ok, pa gremo še do konca. Kakšne so pa tukaj koristi digitalizacije? Vsak korak, ki ga podjetje naredi v smeri više digitaliziranosti, vpliva neposredno na poslovno korist. Se pravi, preprost primer bi bil mogoče tega, ko smo že danes parkrat že videli, se pravi, neke meritve, zajem podatkov iz terena, iz različnih merilnih naprav, ki so povezani med seboj, recimo imamo avtomatska oziroma avtonoma vozila za zajem podatkov, droni, ko je gospod pred mano povedal. Zdaj, mi lahko tukaj zberemo za kup enih podatkov, potem moramo pa nekaj se iz teh podatkov naučiti. Se pravi, moramo vedeti, kaj nam te podatki pomagajo in kaj bomo lahko iz tega potem naredili. Se pravi, ko imamo mi te podatke vse zbrane, lahko naredimo neko modeliranje oziroma napoved, kaj se mora zgoditi. Se pravi, primer bi bil, ne vem, na enem delu obdelovalne površine je neka suša, mi pa ponavadi, ker gremo, pa zalijamo pač celotno, pa mogoče sploh ni potrebe ali pa je preveč. In če bi mi te podatke dobili, pa jih zmodeliramo, lahko pa tudi predvidevamo, kaj moramo narediti, kaj lahko naredimo. In zdaj, ko imamo mi te vse podatke zbrane, ko imamo model,
lahko upeljamo tukaj noter ta proces avtomatizacije, kar bi bil zelo en tak lep primer tega, del obdelovalne površine, kjer je suša, lahko z lidar, senzori, ko smo že danes parkrat omenili, točno tist del obdelovalne površine poskrbimo, pošpricamo za to, da pač dobimo največ izdelka, kolikor ga le lahko dobimo. Za zaključek pa samo še, da digitalizacija bo tudi v prihodnje podjetjem prinesla vse večje koristi, tako v smeri večje prodaje kot v smeri prihranka. Bolj se podjetje digitalizira, večje možnosti oziroma koristi ima prek neke dodatne prodaje ali pa znižene stroškov. Zdaj, digitalizacija tukaj ne pomeni, da se mora podjetje lotiti nekih dolgih, zahtevnih, dragih projektov. Veliko se da že narediti z nekimi naprej razvitimi procesi, programi, ki so mogoče enostavni za uporabo, pa cenovno zelo ugodni, zato ni treba tukaj nekega velikega finančnega vložka vedno lotiti. Tako da hvala za pozornost. Pa če boste kakšno vprašanje, se vidimo na štantu. Hvala lepa. Res hvala vsem govorcem za ta izjemna predavanja. Jaz sem prepričana, da smo vsi lahko prevzeli nekaj novega, spoznali vse te nove sodobne tehnologije, ki mogoče niso tako nove, ampak definitivno zelo potrebne na kmetijah. Zdaj nekako razpravo bomo nadaljevali po tem uradnem delu. Bi pa med tem prosila, da se mi pridruži še državni sekretar in da potem on nekako predstavi te zaključne misli. Ja, hvala za besedo. Danes smo videli kar nekaj predstavitev. Torej, moj začetni misli je bilo to ne, da bo gospod Lakota bi mogli vi proizvajati, ampak moja ideja je bila, da bo to znanje pride do ljudi. Kajti vemo, da v Sloveniji imamo ogromno manjših kmetij, ki zagotovo bo jih treba pripričati, da so tudi te tehnologije pomembne za te kmetije. Danes prepoznavamo, da to lahko počnejo samo večji. V vseh predstavitvah ste tudi omenili, da prehajamo tudi na manjše kmetije in to je tisto, kar želimo, da dosežejo tudi manjše kmetije in to je bilo moje mišljenje. Jaz bi se res vsem izredno zahvalil za te predstavitve. Sam sem tudi omenil, da tudi skupna kmetijska politika oziroma sredstva, ki jih namenjamo, usmerjamo v ta sistem digitalizacije, tudi v okviru načrta za okrevanja. Torej, digitalizacija bo postala tudi del kmetijstva kot zelo pomembna, predvsem pri zmanjševanju stroškov in pa pri hranitvi časa. Seveda so stroji zaenkrat še izredno dragi. Sto na tem področju velja, kaj spet storiti pri nas, ko imamo manjše kmetije, zagotovo je to bo potrebno iti v smer povezovanja. Torej, več kmetij, en stroj, ki bo upravljal delo, takšno kot ga lahko upravlja tudi na večjih posestih ali kmetijah. Tako da, v tem se moramo prepoznati in v to smer tudi gremo. Hvala. Hvala lepa, državni sekretar. Še enkrat bi se rada zahvalila čisto vsem govorcem, torej našemu državnemu sekretarju, dr. Miranu Lakoti, dr. Petru Berku, dr. Juriju Rakunu, dr. Denisu Stanko, Tomažu Čavničarju, Sergeju Krajncu in Edijo Šeribarju. Zelo pomembno se nam zdi, da se ta znanja ne zadržijo znotraj institucij, ampak res pridejo do kmetov, torej neposredno na njivo, na štalo, v sadonjak. In za današnjo vsebino je bila torej odgovorna Zveza Slovenske podeželske mladine skupaj s Fakulteto za kmetijstvo in biosistemske vede, katedro za biosistemsko inženirstvo. Aktivnost pa je podprla mreža za podeželje, organ upravljanja, določen za izvajanje programa razvoja podeželje 2014-2020, je Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Zelo hvaležni in ponosni pa smo, da je partner današnjega dogodka Telekom Slovenije. S tem zaključujemo ta uradni del. Bi vas pa povabila, da še ostanete znotraj razprave. Še pred tem pa vabim našo predsednico Zveze slovenske podeželske mladine, Anjo Magar, da še ona predstavi nekako svoje misli in vas povabi na daljne dogodke.
dela. Torej, najlepša hvala, Doris. Jaz bom v bistvu, dosti je bilo že povedanega, da mogoče samo še zaključna misel. Mi z Fakulteto za kmetijstvo in biosistemske vede nekako je že tradicionalno, da na sejmu Agra vsako leto pripravimo en dogodek na temo sodobnih tehnologij, kajti ravno sodobne tehnologije so tiste, ki se zelo hitro spreminjajo in je potrebno predvsem kot mladi kmet stati stikom s časom, da lahko redno posodablaš kmetijo in res prihraniš, tako kot je že gospod državni sekretar povedal, na času in predvsem na stroških. Tako da se res iskreno zahvaljujemo za to res dobro sodelovanje in nekako računamo na to, da bomo nekako podoben dogodek z novitetami predstavili in javno predstavili tudi vsem vam naslednje leto na sejmu Agra. Bi pa mogoče še par misli, da lahko ti redno posodablaš svojo kmetijo, moraš biti tudi nekako fizično in duševno zdrav. In s to mislijo vas želim povabiti. Jutri bomo enako v tej dvorani, torej dvorani 4, predstavili zaključke našega projekta Nemoči podeželja, ki naslavljajo ravno te teme, torej teme duševnega zdravja in kako pomembno je, da smo duševno zdravi in kako to vpliva na kvaliteto življenja na kmetiji in posledično tudi na našo sposobnost razvijanja kmetij. Tako da je res lepo povabljeni, da se tudi jutri ob 10. uri zberemo, mogoče v še večjem številu kot danes in prisluhnemo, kaj načrtujemo skupaj z Kmetijsko-gozdarsko zbornico in Znanstveno-raziskovalnim inštitutom SAZU za naslednjih 5 let in upajmo, da še dlje. Podpira pa nas tudi Ministrstvo za kmetijstvo in gozdarstvo in prehrano. Tako da lepo povabljeni tudi jutri in še enkrat najlepša hvala za udeležbo in za vsa strokovna predavanja, ki smo jim danes bili moč prisluhniti. Hvala lepa. Pred razpravo pa se moramo zahvaliti še nekomu in sicer danes je mogoče res malo nenavadna situacija, zato smo zagotovili prenos tega, teh predavanj, kar se nam definitivno zdi, da res pride do čim večjega, čim širšega kroga ljudi. Torej se zahvaljujemo ekipi podjetja LetTech, ki je to omogočilo. S tem pa bi vas povabila, da mogoče delite svoje misli. Veseli smo, da je to z nami tudi direktorica direktorata za kmetijstvo na ministrstvu in pa imamo magistra Tomaža Pujeta, ki je res eden izmed največjih strokovnjakov v Sloveniji z področja tehnologij.